2400 let mi živimo v okolju centralne Evrope, ki je prepričana, da razmišljanje pomeni analiziranje, kritiziranje, argumentiranje oziroma dajanje v dve škatli, črno pa belo. To smo mi dobili od starih Grkov. Zdaj, kaj pomeni boljše razmišljanje v našem svetu? Da je bolj širok, da je bolj globok, in da bolj upošteva člane svojega tima, ker se zaveda tega, da samo mi skupaj bomo nekaj zares uresničili. Dokler je vodja šef in ne vodja, ima logiko, tako bomo naredili, ker sem jaz tako rekel. In pol, ker misli, da to pomaga, bo mogoče celo naštel par argumentov, zakaj je ta pot edina prava. Ko pa vodja postane vodja, pa je pravzaprav vodja ljudi, katerih razmišljanje vključuje, da lahko najprej si zastavijo vizijo, pol pa pridejo do nje. 6 klobukov razmišljanja je metoda, ki jaz rečem kar osnovni medčloveški bonton, kajti gre za to, da mi zavestno usmerjamo misli, kar pomeni, da pol zavestno usmerjamo tudi svoje besede in se na nek način z nekimi skoraj simboli dogovorimo, kako bomo raziskovali temo, o kateri se pogovarjamo. Spravi, kar je prvič tukaj fajn vedeti, mi se ne pogovarjamo o temi v smislu, kaj je prav pa kaj je narobe, ampak jo vedno probamo pogledati z različnih zornih kotov, da se potem na koncu odločimo, kaj bomo za to zadevo, o kateri se pogovarjamo, naredili. In ker jo raziskujemo, pomeni, da je fino, da znamo ločiti predvsem osnovno čustva od dejstev. Saj je čas, ko delimo, kaj se v nas dogaja, pa je čas, ko mi iščemo ali pa navajamo vhodne podatke kot informacije. Tako da klobuki so osnovni medčloveški bonton ravno zato, ker mi skupaj raziskujemo v isto smer, si ne nasprotujemo, smo ves čas ozko fokusirani in vsi sodelujejo, vsi doprinašajo. Tudi zato, ker če se le da, delamo po principu najprej pišemo, potem govorimo. Se pravi, najprej imaš ti 3 minute časa, da najprej razmisliš in si pripraviš, kar boš povedal, šele potem mi delimo, tako da vsak da po eno alinejo in vsak naslednji da, kar še ni bilo povedano. Torej so vključeni tudi tisti, ki so sicer tiho, torej so omejeni tisti, ki znajo sicer nakladati. Imamo pod nadzorom klasične hudičeve odvetnike, ki vidijo samo minuse, ker je čas za minus, ampak ob svojem času na svojem mestu. Imamo pod nadzorom klasične dežurne klovne, ki mislijo, da nas bodo zabavali, ker raje naredimo 20-minutni sestanek, pa imamo po 15 minut za kavo, kot pa da 1 uro sedimo, pa vsak govori en preko drugega. Tako da je drugačen način dela, ampak je drugačen samo v tem smislu, da imaš recept. Glavni izzivi pri implementaciji katerikoli de Bonovih orodij, zdaj mi danes eksplicitno govoriva o klobukih ali pa dizajnerskem razmišljanju, je to, da moraš nekaj začeti delati drugače. In to je ljudem noro težko, ker ljudje so pripravljeni na spremembo dobesedno šele, ko rešujejo svoje življenje. Do takrat pa, če ni treba, raje ne bi. Kar pomeni, da mora ta vodja tima imeti dovolj zaupanja vase, v orodje, v proces, dovolj poguma, da reče, danes bom pa jaz vas vodil drugače, samo zaupajte mi. In v de Bona sem se zaljubila zato, ker je daleč najbolj konkreten od vseh možnih drugih avtorjev, na katere sem kadarkoli naletela, tudi najbolj slavni motivacijski govorniki, ti vedno samo rečejo, takšen bi moral biti. Ko da bo to, da boš ti za neke pozitivne afirmacije si ponavljal, bo spremenilo način, kako ti razmišljaš, ampak te ne more. De Bono, oziroma vsa gora njegovih orodij in metod, pa te na nek način reprogramira. Bolj kot vadiš, bolj usmerjen si, bolj jasen si, bolj fokusiran si, bolj ti je jasno to, da moraš iti najprej v širino, pol šele v bistvo.
bolj imamo vsi res poenoteno strukturo. Ne, vsi imamo enotna vprašanja, ker vprašanja vodijo misli. Ko jaz rečem orodje za razmišljanje, mislim pravzaprav eno zelo konkretno vprašanje, ki pa ti bo takoj zapeljalo misli, ne pa samo tistega splošnega, kaj ti misliš o tem, ali pa moral bi biti takšen. Ne, mi gremo vedno, naštej mi vsaj 7 prednosti tega. Ne, zelo, zelo, zelo konkretno. In kar vidim na terenu, sta 2 zadevi, ne. Najprej mi ponavadi naročniki ne verjamejo, da rabiš nekaj časa, da človeka natreniraš razmišljati drugače, in pol mi dajo neki banalno kratek čas, da jih jaz malo zabavam, ali pa da mogoče jaz moderiram kak njihov sestanek, če imajo neko strateško razmišljanje, kakšno vizijo za postaviti. In dobro, v tem banalno kratkem času lahko nekaj narediš. Sploh če jaz njih vodim, ne samo da jih učim, v kratkem času bodo prišli do želenih rezultatov. Ne glede na to, ali je ta želeni rezultat več informacij, več idej, jasna izbira, konkretna odločitev, natančen akcijski načrt. Se pravi, mi z zelo konkretnimi zadevami operiramo, zato sem to prej primerjala recimo z recepti. In v praksi, ja, najprej nimajo časa, pol bomo mi že, pa saj naši so pa pametni, ne. In pol mi pridemo do rezultata, ampak oni ugotovijo, o moj bog, a tako se to dela, to bi mi tudi. In potem pri, ne vseh, ampak nekaterih pol k sreči ugotovim, da so pripravljeni investirati malce več časa za učenje veščine, za pridobivanje mentalne kondicije. Kar je težko, ker ne pozabi, da je nas šola naučila, mislili so, da bo tekmovanje pomagalo, in pol so nas najprej naučili tekmovati in iz tega tekmovanja je prišlo soliranje, pa naučili so se, da obstaja prav pa narobe. Ti pa prideš v službo in od tebe pričakujejo, da boš znal sodelovati in da boš znal kadarkoli bruhati ideje, kao saj si pa mlad, saj si pa ravnokar diplomiral, ampak tebe nihče ni učil, kako generirati ideje, kako jih vrednotiti, kako jih implementirati, kako soustvarjati. In tu pa tam so v kakem podjetju dovolj pametni, da ugotovijo, okej, koliko rabite časa za to? Rečem, vsaj 24 ur. V resnici je tako, kot da bi se učili tuj jezik. Idealno je 3 leta. Ker moraš ti človeka reprogramirati. In to delamo na način, ki je ves čas tako, skozi igro, skozi vaje, ki so tako, 3 minute pišemo, 5 minut delimo, pol ko so pa cele stene polne plakatov, pa že, o moj bog, samo res. Toda v praksi vem, da bi ljudje imeli čudežne tabletke, nekateri pa potem ugotovijo, da v resnici vseeno potrebujejo trening. Ne obstajajo ljudje, ki ne bi bili kreativni. Obstajajo samo ljudje, ki se nočejo učiti, ki nočejo trenirati. Najprej se vse začne z notranjo motivacijo, potem se pač učiš orodij. Torej, te metode ne samo, da bi lahko prispevale k reševanju kompleksnih problemov širše družbe, jaz sploh ne vem, katere druge metode bi lahko prispevale, ne te.